Nós procuramos vir o tempo marcou. Itala e Gracia, Sara e Gracia, Itala e Olga Prostinetski. Prostinetski, Itala e Boban. Boban, Boban, da Saitra, Saitra, do Chupera e gol! Gol 4 prema 1, šta im radimo? 4 prema 1 za Englesku. Šta im radimo? Pa to je ovako. Još mi ne stavio kraja, još možemo da pobjede Evropske. Hajde, idemo! Pa, res legenda. Ale enkrat sem poslušal brazilskega in je dal unu, brazilskega komentatora in je dal unu v drugi minuti. On je bil tako, maš in trao, maš in trao, maš in trao, gol! To je bilo v drugi minuti. Je bila pauza, je bil še vedno, gol! Zdaj se rekne, gol! Že reklame, poročila, gol! In če smo pisali, da poročila preberemo miru. Nekaj sem videl, da je Dejan Zavec, so ga ljudje označali kot najboljšega športnika Slovenije in pa je en od spodaj napisal, Dejan Zavec je gej. Pa so prav prišli, kako če bi bil on gej, kako bi se on sploh boksil? Se ostalite enega geja, da bi boksil, ko bi tako. Poink. Poink. Au, joj si grob, se mi paš, au, au, daj vas se objema. Ding, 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 ding. Faza, bi prišel do Verdena, da ga malo žgej, ne moram, en problem imam, rokovice imam čist mehke, jajca pa čist trda. Pa kolesarstvo se mi zdi ta gejovski šport, a ni? Vsi imajo one prijete drese, prijete hlače, da se jim jajca vidijo, pa imajo one seksi, nekaj očala, sami moški na kupu, nekam potujejo, nobene ženske v mestu, vsi porivajo ona pedala in pol na koncu unka zmaga dobi Roza Majčko! Hvala, jaz sem bil Kleman. Zdaj pa vam na odr še enega, ki tudi naš tukaj prvi še vstopa. Yes, yes, yes.